Dobro jutro, dober dan, dober večer, kadarkoli nas poslušate. Tle je dobro jutro. Danes z nami, kot že vidite, improvizator, povezovalc, voditelj, pisatelj, dni da ni. Več zveto intervjuji, Juš Milčinski. Ja, živa. Nisem vedel, da sem tudi pisatelj, ampak... Scenarist sem mislil. Zdaj bom to vzel. Scenarist. Ne. Oprosti, zdaj naprej sem pisatelj. Ok, zmenjeno. Bom začel pisati knjige, končno bo je nekdo v to spravil. Točno to. Bohinc, ne, Rok Bohinc je tudi napisal zdaj Smrtljivca knjigo. Ja. Vi se poznate že od mladih nog kot improvizatorja, ne da? Roka poznam, ja, v bistvu, verjetno je iz časa impro lige, ne, tako da po moje sem bil star 20, 21, on malo mlajš. Face fund, nisem vedel, da zna pisati. Me je kar presenetil. Je pa tako, da fajn knjiga, moram pohvaliti. Ni pa zelo dober, kar se tiče te svoje podjetniške žilice, ne? Ker jaz sem namreč naročil na tem, ne vem, pač, kao nek Kickstarter imel, sem jaz naročil knjigo plus video posvetilo, ki ga še vedno čakam. In to je po moje zdaj že en leto od tega. Tako da, kar se tiče tega, pa mislim, da bo moral bolj skrbeti za svoje stranke. No. Ja, ja, da vidiš, Rok Bohinc, zdaj smo te spolj pri vseh plejadi video posvetil, ki si jih že posnel, najbolj si enega preskočil in to je glih juš. Ne? To je glih juš. Glih juš. Zanaleš po moje. Glih človek, ki dela intervju in te bo zdaj obelodano pred Vemo, Slovenijo. Vemo, danes se pogovarjava o tebi, ampak boh ni tukaj briht, da veš, da je rekel, bom jaz tlele spustil juša, da mi naril za stojen reklamo, ja, ne? Ja. Po vseh 300 tih gledalcih. Odlično. Greva, začetki. Danes so se dobila, se malo pogovarjava o komediji in tvoji poti. Recimo, ljudje te zdaj poznajo kot voditelja, ampak greva na začetek. Ti si prvič na odrske deske stopil kot improvizator, ali je bilo še kaj pred tem? Verjetno sem v osnovni šoli še kaj počel, igral v kakšnih teh gledaliških igrah razrednih, pa tudi se spomnim, da sem že kaj povezval prej. No. Ne vem, mislim, da predvsem zato, ker sem v razredu znal najboljš brat na glas od vseh ljudi. Drugač pa pol, ja, v srednji šoli na gimnaziji Vič sem se vpisal v krožek šolske impro lige Šile in od tam naprej sem dosti hiter že stopil na oder Kuda France Prešeren. Kud France Prešeren, da zdaj nekaj cajta pač ta problem z lastništvom žal, ampak imate kak drug plac recimo? Ja, mi ga imamo, to se pravi Glu, improvizacijsko gledališče Ljubljana, v bistvu operiramo nekako dveh, včasih treh prostorih. En prostor je v Šiški, kjer imamo tečaje, to se pravi izobražujemo javnost, kar se tiče impro gledališča. Drugač pa redno imamo pa predstave v Menzi pri koritu na Metelkovi. Pred epidemijo smo imeli še v City teatru, pa tudi nekako upamo, da bomo mogoče naslednjo sezono se tja počasi vrnili. No, mečka nas je strah, ker je vse malo večja dvorana. Ljudje pa, se mi zdi, da sicer zdaj veliko rajši prihajajo spet na predstave, no, ampak je pa še vedno malo rezerve. Cool, cool. No, pa da greva kar cel pozetek še narediti. Kitaro tudi igraš, kitaro igraš, trio Chardonnay, pa vse to še kaj ste aktivni? Kitaro igram, ampak nisem bil pa nikoli član trio Chardonnay. A ne, nisi bil ti s Kurenčičem? Ne, to so pa na Hecu, ki so delali intervju. Mislim, da je rekel, da ste skup špilali nekoč. Ja, Luka zelo rad pove, da delam stvari z njim. je pa res, da smo pa enkrat nastopili na eni poroki od prijatelja Vida, kjer so bili pa trio Chardonnay, to se pravi, to so mislim, da v osnovi Luka, Igor pa Peter, pa včasih Goran. No, jaz pa Goran, sva bila pa Duo Jugo, sva pa z njimi skup nastopila. Duo Jugo je pa en tak komedi duo bil glasbenik, ki je v bistvu delal to, kar dela zdaj Mala terasa, še pred časom. Malo slabš, ampak sva bila pa prej, no? Prva sva bila tako. Ok, odlično, greva še na osvežilno fronto, pa sva že glih pri tem. Osvežilna fronta je vdaja, pri kateri sodelujem, mladinska na RTV-ju. V bistvu sem na RTV-ju, kar se tiče teh vdaj, začel že štafeto mladosti, ne vem, leta 2004, po moje, 2004-2005, kaj je tazga. Tam sem bil ene 2-3 leta, mečkam pauze imel, pa pršel, ko daj je razred zase, nekako iz te ekipe razrede zase se je pol tudi razvila. Osvežilna fronta, no, oziroma glavna scenaristka v tem je postala scenaristka osvežilne fronte, pa nekaj igralcev sabo pripeljala. Tako da delamo take dosti zabavne skeče, se mi zdi, no, za mladino, za mlade.
ja, se splača pogledati, se splača pogledati. Pa gremo pa še na male sive celice. Uh-huh. Kaj pa je s tem zdaj to? To je pa en malo bolj nov angažma od letošnje sezone. Pač Nik Škrlec je lansko leto poslovil kot voditelj. Išče nove izzive in tako naprej. Tako da sem šel na audicijo in skup z Rokom Škrlepom. Škrlep, ne vem kako se. Škrli. Škrli. Sva bila sprejeta kot sovoditelja, tako da se izmenjujeva v te voditeljski vlogi. Ja, odlično, odlično. Sva še kaj pozabila povabiti folk na predstave v Menzo, ob sredih pa še za vikend imate, ne? Ja, pridite, pridite, kadarkoli. Ne. Večinoma ob sobotah, pa eno sredo v mestu tudi namenimo improvizaciji. Ob sobotah imamo tako bolj predstave našega kolektiva, to se pravi Igluja, ker smo trije, jaz, Vid Sodnik pa Peter Frankl, pa naši tečajniki ponovati skrbijo za ogrevanje. Doskrat imamo kakšne goste. Upam, da naslednjo sezono spet malo tudi goste iz tujine, ker smo bili v bistvu eno redkih takih improteatrov ali pa teatrov nasploh, ki imel tudi predstave v angleščini. Potem pa eno sredo na mesec imamo pa maestro, ki je pa v bistvu en tak tekmovalni format. No. Tam pa povabimo ful še enih ljudi iz drugih impro projektov, 12 improvizatorjev se med sabo pomer. Folk ocenjuje, skratka tako. Tekma sam, da je v gledališču. Odlično. Evo, zdaj smo naredili to, ker folk gleda sam prvih par minut, da smo povela o tep na vse na hiter, zdaj gremo pa šraufat. Zdaj pa težko začne. Ok, bomo jaz pa spil čaja, da se bom čaja. Zadnjič sva se pogovarjala tudi z USB, Urško Snehar Benčina. Mislim, da je strehar, veš pol tako rečno. Benčina. A se je strehar, ne? Strehar, ja. Ok. In sva govorila glih, recimo danes sva tukaj, ne, v street performansu. A si se ti kdaj probil v street performansu? Se pravi baskanje, gremo na klobuk ali pa karkoli? Ne, na klobuk sigurno ne. Hočem biti plačan, normalno. Ne. Ne, v bistvu ne, sem sodeloval pri kakšni ulični predstavi, ampak tako zelo na easy, bom rekel. No. Bolj sem se mi zdi včasih oskočil, pa koga zamenil. Da bi pa prav sodeloval, pa ne. Imela sem z Luko Korenčičem dolg časa eno idejo. V enem street performance sam, on je len, jaz sem tudi malo len, skup smo oba še bolj lena in pa se nekako niso spravila tega dela. Pa oba dva imata ful dela, ne, ful dela. Street performance, do tega sva prišla z Uršo tudi tako, da, ali škukaj si v teatru, imaš luč, odr, vzvočenje, pozornost. Ja. Na odru nimaš, mislim, na odru, na ulici nimaš od tega nič. Odr si ti, kostum si ti, glas je tvoj in fertih. Ja. A misliš, da bi tvojim tečajnikom koristili kdaj ulično nastopanje, da bi postali s tem boljši improvizatori? Ja, v bistvu verjetno res. No. Ma ulica neke svoje specifike, je pa res, da ima tudi improteatr sam po sebi neke specifike v tem smislu, da improvizacija je definitivno v uličnih predstavah je prisotna. Ne? Če ne drugega v tem stiku z občinstvom, ker nikoli ne veš, kako bo občinstvo reagiralo. Ne? Medtem kot tako improvizacija, taka, ki se jo gremo mi, ki je pa mečkem bolj strukturirana v tem smislu, da je od začetka do konca improvizacija. Imamo sicer neka določena strukturo, ne, ampak vsebina je vsa improvizirana, pa rabiš včasih pozornost občinstva že od začetka, da jim razložiš, kaj se bo sploh dogajalo. A ne? Ker takoj, ko občinstvo pride nekje vmes oziroma ni on in the game, ne, to se pravi, ne šteka čisto točno, kaj so zdaj navodila tega prizora, se hitro to zgubi in zgleda. Pa ne bom rekel ne zvadeno, ampak pač enostavno ena druga kvaliteta se temu izpostavlja. Tako da ja, improvizacija se pa lahko trenira, se mi zdi tudi samo z improvizatorji. Nek tak prisen stik z občinstvom na ulici bi jim pa tudi po moje koristila. A učiš, ko učiš tečajnike, tudi crowdworkinga? Redko, včasih, predvsem, kadar se pogovarjamo o moderiranju dogodkov, ker v resnic je, kakor ves čas pravimo, da razbijamo to četrto steno pri improvizaciji, ne, je v resnic doskrat tudi ne, oziroma jo do neke mere, ne, to se pravi, ko potrebujemo predlog občinstva, ko želimo občinstvo razložiti, kako bo zgledal naslednji prizor, predstava in tako naprej. Pa enkrat, ko se predstava začne, pa v bistvu se ta stena počasi spet malo zgradi. Kar ne pomeni, da ne more vmes pač skozi neko lino prideti stik nekega občinstva, ampak v resnici pa je mečkom bolj zaprta zadeva. No. Mislim pa, da če se znaš odzivati na svojega igralca,
pa se bo znal tudi na občinstvo. Ne? Prej mislim, da so meni ta game, ne, če štekajo igro. Struktura recimo skeča je tako, da pač postaviš neko situacijo, pa, pa pač potenciraš do nekih smehu. Tukaj treba biti pozorni, da zdaj se bomo zelo malo pogovarjali, mislim, nekaj časa pogovarjala v impro komediji. Impro je mnogo več, ne? Ja. Impro mnogo več, bo kasneje razčlenjena. Ja. Ampak kako je pa ta vzpostavitev kadra liku prva spomembna? Se pravi, ko dobiš ti predloge, ja. Pol, a to ljudje že kar netr padejo, rečejo, da jim pač lift, pa ovca, pa neki, ne? Pa, pa recimo pravnik, ne? Ali pa že vejo vsi, za kva se gre, ali še vi kaj posebej pošravfate za to, da pol vzpostavite ta svoj prostor, fiktivno seveda? V bistvu to je ena prvih nalog ponavadi. Zdaj spet govorimo tle o nekih niti ne pravilih, ampak mogoče konvencijah improvizacija. Ne? Bom rekel, dobro je pri improprizoru čim prej vzpostaviti neko platformo, mi temu rečemo. To se pravi, kdo so te ljudje, kje so, kaj počnejo. Ker doskrat nam predlog občinstva niti tega ne da. Ne? To se pravi, mi ne gremo z občinstvo vprašati vse, kje se to dogaja, kdo so te ljudje, kaj se je tam zgodili in tako naprej. Ne? Ampak v bistvu, ne vem, včasih je inspiracija tudi ena barva, ne? Zdaj pa naredi iz tega nekaj. Ne? In je dobro v bistvu na začetku prizora spostaviti, kdo so ti ljudje v tem prizoru, kje se nahajajo, v kakšnem času se nahajajo, pa kaj bo v bistvu neka rdeča nit tega prizora. Ne? Prej, ko imaš to vzpostavljeno, prej se lahko igraš, ni pa nujno. Ne? Lahko je tudi to del igre, da ves čas skozi prizor odkrivamo, kdo te ljudje sploh so, kaj je njihova motivacija in tako naprej. Ne? Ampak to je v bistvu ena, bom rekel, osnov, ki jih najprej učimo improvizatorje. Ne? To se pravi vzpostaviti neke temelje, zato da boš potem lažji se igral z zgodbo, komedijo znotraj te zgodbe in tako naprej. Ok, deva še tale zgodba. Pri improvizaciji je ful pomembno, da vsi štekate ta tudi nek story, kakor se gre ta. Ne vem, ali se to zboh nagorjali, ali skirem svetega Hermonda od Rick and Morty, ne, ki sva šraufali njegov story circle. A se to že napred govorite, kako zgodba bo potekala, ali to imate že toliko prakse, da avtomatično potegnete lik, zaplet, zgodba, akcija, neki? To je praksa, ja. Imamo sicer, mislim, praksa s tem, da treniramo to prakso v tem smislu. Lejte, struktura zgodbe bo v 90% zgodbe taka, da bomo imeli neko zasnovo, zgodil se bo nek zaplet, potem bomo skozi ta zaplet šli, valjda dosegli nek vrh in potem bomo počasi stvari začeli razpletati. Ne? Tako, kot je naren kjerkoli drug dramski trikotnik. Je pa seveda razlika med tema, delamo zdaj 3-minutni, 4-minutni skeč, kjer bo se to hitro zgodil, ali delamo celo večerno zgodbo, ki bo mogoče trajala 45-50 minut. Struktura bo sicer podobna, ampak bo pač mečkan drugače razdeljena. Ne? Včasih se to zgodi vse v enem prizoru, včasih se pa to zgodi skozi več prizorov, ki jih vmes režemo. Ne? Odlično. Prek sva rekla, da sva sam dotekla improvizacije kot improkomedije. Improvizacija je bistveno več. Bistveno več. A bi lahko malo tem povedal, recimo, tudi, da se kakre druge še zgodbe lahko dogajajo, dok niso sam komedija? Ja. Bom rekel, ta improvizacija, s katero se mi ukvarjamo, težko je dati nekaj ime, pač improvizacijsko gledališče je to. Ne? Nastali nekako tam v 50-ih, 60-ih letih prejšnjega stoletja, dva različna centra sta bila, en je bil v Angliji, en je bil v Ameriki, ta iz Anglije se je pol preselil v Kanado, skratka, nima vezano, ampak tle so v bistvu gradili improvizacijo kot neko tako gledališko disciplino, kjer pač improvizatori delajo gledališče brez vnaprej pripravljenega teksta. Ne? S tem, da v osnovi v Ameriki recimo so se te vaje razvile bolj kot nek pripomoček igralcem oziroma takrat so bili celo to bolj amaterski najstniki, ki so imeli svoje težave in je pač Viola Spolin, ki je bila ena začetnic, si zamislila na vaje, kjer oni prek improvizacije v bistvu delajo predstavo ne? Oziroma se naučijo nekih določenih tehnik. Ne? Medtem ko Keith Johnston, to je pa ta Anglež, je pa delal v bistvu po principu, ja, dajmo narediti pač predstavo improvizirano. Zastavo je tudi neke igre, se temu rekli, ki so v bistvu že v osnovi bile narejene tako, da so ponujele dost komične zaplete ne, same po sebi.
Tako da to je ta, bom rekel, nekako zahodna improvizacija, ki se je pol širila po celem svetu. Že znotraj te improvizacije ni nujno, da delaš komedijo. Ne? Imamo zgodbe, ki so lahko zelo ganljive, ki so lahko zelo resne. Delala se tudi že improdrama, dost teatrov, takih malo bolj profesionalnih, se recimo ukvarja s tem zadnja leta, da probajo narediti predstavo v stilu nekega pisca. Ne? Ne vem, Švedi delajo, da ima narediti impro predstavo v stilu Strindberga, ki je njihov eden največjih dramatikov. Ne? In njegove zgodbe so sicer imele humor, niso bile pa same po sebi osnova komedija. Ne? Tako da že znotraj te forme, ki jo mi gremo, ni nujno, da ostanemo samo pri komediji. Čeprav večina predstav, ki sem jih videl, so definitivno vsaj malo vsebovali komedijo. Ne? Potem imaš pa recimo improvizacijsko plesno gledališče, a ne? Kjer so v bistvu improvizacije skozi ples razvija, tam ni nobene komedije, ponavad, ne? Mislim, so kakšne hecni zapletje, se sigurno zgodijo, ampak princip je čist drugačen. Klovnovsko impro gledališče, potem recimo forumsko gledališče tudi uporablja dosti improvizacije, ne? Ampak forumsko gledališče samo po sebi ni mišljeno kot komedija, ampak v bistvu kot nek tak resen, resna refleksija družbe, v kateri živimo in kako je lahko preko gledališča razmišljamo o tem, kako bi jo spremenili. Tako da, ja, improvizacija sama po sebi sigurno ponuja eno zelo dobro platformo za komedijo, ne? Ker komedija sama po sebi je pač presenečenja, ne? In improvizacija mogoče to pele še mečkan dle, ker ne samo, da publika ne ve, kaj boš rekel, ampak ponavadi tudi ti, ne veš, sam. Vidim, da nisem na mnogih stand-up dogodki, sploh mi mlajši komiki, oziroma sveži komiki, mlad nisem več. Ja, kdaj tudi mi, da vemo, ko se bo zgodilo. Evo, ne. In iz tega pač pride, bom rekel, tudi pol smeh. Ja, je pa sigurno, večinoma te improvizacije, s katero se mi ukvarjamo, hecne, zabavne. Skušamo pa dosti tudi kaj pametnega povedati, no, čeprav. Tale Jones Britanc, kot si omenil, ne, da je napisal tudi neki vaj, a se to slučajno kaj zgledujete pol tudi po komediji del arte, ker tam je bila že tudi v bistvu dosti naren? Mečkan, komedija del arte je bila v bistvu ena prve takih, bom rekel, modernih oblik improvizacije. Ne. Razlika njihova je bila ta, da so imeli v bistvu like že kar precej razdelane, tudi mečkan ene strukture zgodbe, so pa res šli v bistvu igrati zgodbe o tem, kar je bilo tisti dan ali pa tisti teden aktualno. No? Ja, mogoče, čeprav jaz mislim, da večinoma uporabljamo res te principe, ki so se potem razvili tam v 50-ih, 60-ih letih, pa se razvija še zdaj. No? V bistvu impro kot tak je zelo na nek način mlada gledališka forma, ki se še išče odgovore na to, kako improvizirati, tako da se tudi pol metode nekatere seveda ostajajo, eni osnovni principi še vedno držijo, ampak kakšne stvari se pa tudi spreminjajo. Prej si se nrbaš dotaknil Amerike, tudi Second City, ne? Ja. A so sam ta znanja, se pravi iz Britanije oziroma pa kasne Kanade, pa anglosaški sistem, recimo, bi lahko rekli temu, ne? A se ta znanja sam iz tem pretaka v naše konce, pa recimo še, ali še imamo pol drugi zasta, tudi Indici, Kitajci, to najbrž improvizirajo na veliko. A se dogaja tudi kaj, recimo, prenosa nazaj, da prije kak komik iz Evrope, kukar ima, recimo, ali še iz kazge, ne vem, romansko govoreče jezikovne skupine, ali pa kitajzga, da kak znanje, recimo, ali pa kakve discipline, ne vem, da se novo vajajo. Ja, večinoma sigurno gre iz Severne Amerike v Evropo, vsaj od začetka je bilo to. Se je pa zdaj tudi seveda, bom rekel, razvili so se različni stilja. Ne? Francozi delajo recimo veliko bolj fizičen improteater, Italijani tudi doskrat, med drugim tudi recimo ena taka zelo posebna skupina, ki je razvijala svoj stil, pa ga še razvija, je pri nas, ne, na Robov. Oni se mi zdi, da so kar vplivali tudi sigurno na ta severnoameriški prostor, predvsem pa po Evropi, da so pokazali v bistvu profesionalnim improvizatorom, kaj vse se z improvizacijo da narediti. Predvsem v tem smislu, da ni to samo oblika prizora. Ne? To se pravi, da je to scena, zgodba in tako naprej, ampak lahko prikazuješ v bistvu skozi improvizacijo tudi neke slike, momente,
ogromno enih solo zadev, gibalnih zadev in tako naprej. Ne. Oni se mi zdi, da so imeli kar veliko vpliv. Je pa se mi zdi vsaj mečkan različno dojemanje improvizacije v Evropi pa v Severni Ameriki. Ne. V Severni Ameriki, vsaj kar smo mi bili, sigurno so manjše skupine, ki delajo bolj na tem, da je impro umetnost, ampak večinoma pa delajo, da je to entertainment, ne. Ker pač morajo prodati vstopence, ne. Živijo od prodaje vstopenc in ponavad grejo na neke bolj sigurne forme, tekmovalne, hitre, zabavne, vse ostalo, pa rečejo, da je eksperimentalno šov, kar je pri nas recimo normalna predstava. Sem razumeti treba, da tam nimajo javnega sofinanciranja kulturnega programa, ki imamo to srečo pri nas v Sloveniji. Uh-huh. Ali pa recimo v Franciji. Ja. Koliko pa tam oni enega denarja dobijo države? No in, a veš, pa še pri nas, če gledaš gledališki program, je kar veliko komedije, ne, ter zato, da pač in kaso nekaj dobiš vsaj. Ne. Ja, če že pogledaš recimo abonmaje po različnih kulturnih domovih, ti je hiter, jasno, ja. Slika. Ne. Zato sem te vprašal prej Second City pa vsa ta tujina, ker si tudi zelo aktiv na mednarodnih zgodbah. Ti že desetletja zdaj hodiš v tujino in se izobražuješ in drbaš tudi že tam kaj, ne. Sodestvuješ, a bi kaj v te tvoje mednarodne aktivnosti lahko povedal. Lahko. Pa ne rabiš biti nič kratek, mava čas stari, ker imaš okay. Ful stvari. Ja, ja, v bistvu, no, zadnje dve leti je pač to mednarodno udejstvovanje seveda malo zamrl. Ja, zdaj bo zgodbo začeti s tem, da bo. Ja, prav je bilo slabo. Ne. Drugač pa, ja, v bistvu iglu kar dost potujemo, no. Nekako, ko smo štartali naš teater leta 2013, smo imeli željo takrat vsaj ene par let, da bi vsak let šli na eno turnejco. Ne. Najprej sta bile to ene dve, tri evropske turneje, tri mislim, da. Pa smo en let šli na severnoameriško turnejo, nekako prek vez, ki smo jih dobili, pač prek improfrendov, ki smo jih nekako spoznali prek izobraževanj, ko smo šli v tujino, ali pa so oni gostovali pri nas, ali pa, ne vem, friend of a friend in tako naprej, no. Mislim, da je od nas treh je sigurno bil tle bolj aktiven Vid, sodnik. Vid je šel, kaj pa vem, nekaj 2011, 2012, prav za pol leta v Kanado se izobraževati v Lusmus teater, to je ta teater, v kjerem je pol delal Keith Johnston, z njim so imeli neke vaje in oni so bili ena mednarodna grupca, ki se je tam v Kanadi je mečkom potovala, večinoma so se pa tam učili od Keitha Johnstona, predvsem pa od Shona Kinleya, ki je tudi prije doskrat k nam. Medtem, ko sam sem pa ta mednarodno izobraževanje predvsej jih prejel tukaj, ker smo imeli to možnost spet, ker smo dobili neka financiranja in tako naprej, da smo lahko tuje profesionalce sam povabili. Ne? Takrat še v Kut France preširen, oni so ponavad naredili eno predstavo in imeli tudi eno do dve delavnici za naše improvizatorje. To Pa se mi zdi prva taka malo večja izkušnja je bil verjetno Seattle. Tja sem šel na festivale ne dvakrat. V Seattle ima tudi en zelo dober teater, enega zelo fajn umetniškega vodjo, Randyja Dixona, ki se je v bistvu učil in od Johnstona in od Dela Closea. Del Close je bil tak, ki je v bistvu bil kot nek umetniški vodja v Second City, oziroma v Chicago, oziroma v I.O., ne v Second City, ampak v Chicago, kjer se je potem tudi razvil vse ostalo, kot so Second City in tako naprej. To, potem pa v Berlinu je bila ena taka fajna izkušnja. Berlin ima v bistvu največji impro festival v Evropi. To je bilo po moje kakšne 2011. Potem pa, ja, pa smo pa v bistvu že z Gluem začeli potovati. No. Hkrati s temi našimi potovanji se je pa razvila ena taka evropska mreža improvizatorjev, ki se je reče Ohana. Vid je bil eden od ustanoviteljev, povabil pa še mene, pa Petra iz Slovenije, pa Saro Šovkal. In to je v bistvu eno združenje, ki se dobivamo, pač kakor se lahko zdaj zadnje čase, ampak večinoma smo se dobivali trikrat na let, kjer smo mali izmenjevali izkušnje iz različnih področji, od teorije improvizacije do kako sploh delati, kako živeti od improteatra in tako naprej. In to je v bistvu ena taka zelo lušna izkušnja. No? In tam nas ljudje še vedno kar vabijo. Zdaj aprila gremo recimo v Švico gostovati in tam je bil v bistvu prvi stik z njimi. Tako da, ja, smo kar veliko aktivni. Predstave pa delavnice pa valjda vedno poteka v angleškem jeziku,
Tako da je fajn, da se tega vešč. Včasih nas povabi tudi kam drugam, recimo letos po letu Francijo, kjer niso zelo vešči angleškega jezika, ampak se da tudi s prevajalci marsikaj narediti, kar se tiče delavnic. Predstava pa pojma nimam, kako bo zgledala. Ma, fantastično, fantastično. Ja, lej, trudimo se. Tako se mi zdi, da je to tudi ena takih večjih motivacijskih točk igluje, no, da nas res v bistvu zanima iti tudi ino, tam deliti znanje in ga hkrati tudi sprejemati. Ne. Ker če si vrš čas v enem svojem mahurčku, v bistvu hitro rataš zadovoljen sam sabo. No. Pa pa, ko vidiš, kaj drugi delajo, pa vidiš, se lahko še, ali pa še malo razširimo svoje umetniško dejstvovanje. No. In to se mi zdi nujno za razvoj, ne sam znotraj skupine, ampak v bistvu celega improteatra v neki skupnosti, kot je Ljubljana, oziroma pa nas je verjetno skupnost kar cela Slovenija. No. Se glih to, nas je 2 milijona vsega skepo tem na jezikovnem področju, kot smo. Kaj pa Balkan? Balkan ste tudi kaj potovali morda? Ne. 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 Nočem govoriti o tem. Ne. Bile so v preteklosti neka povezovanja z Bosno. Mislim, da je bila tam ena delavnica narejena. Zdaj, pred kratkim smo se dogovarjali z enim teatrom iz Zagreba, pa je prišel njihov umetniški vodja k nam malo pogledati, da vidi, kako delamo, če bi mogoče on za svoje igralce uporabil pač impro trening, ali pa mogoče to, da bi naredili impro predstavo. Ampak prav veliko tega ni. No. Enkrat sva z Goranom Završnikom sva gostovala na enem festivalu v Smederevem v Srbiji. Dobila celo nagrado tam od občinstva, tako da v impro jim je bil očitno všeč, ampak se mi zdi pa, da imajo malkarma vse en, kaj pa ve, ampak zdaj mogoče posplošujem, no, ampak oni imajo zelo, se mi zdi, neko to svojo gledališko zgodovino, ki še kar furajo, no, kjer imajo ogromno, sicer tudi ene komedije, ne, pa ogromno enega političnega teatra. Ne. In to je ves čas zelo klasičen teater v klasičnih gledaliških prostorih, med tem, ko kakšno impro gledališče ali pa ulično gledališče, pa tam še ni toliko zelo prisotno. Sem mislil, da se bo že kaj spremenil. Ne? To sem te glih malo sprovokativno vprašal, ker sem bral pa gledal neke tvoje intervjuje spred desetletja. In je bilo glih, zakaj Balkan nima razvite te scene in se ne zavedamo, mi imamo ta luksus in Šile in Impro Lige in potem še skupine, ko ste aktivni. Tega na Balkanu preprost ni. Ne, zaenkrat ni. Včasih rabiš v bistvu samo en mejhen, bom rekel, eno mejhno seme, da se to razvije. Ne? Se tudi pri nas je v bistvu začel en teater, ne? Ana Mondro leta tam 89-90, pa se pol to širil. Ne? Ampak, ja. Pa malo zamrl, pa malo zamrl, pa malo gor, pa dol, ampak moraš v bistvu ustrajati. No? To je najpomembnejše, ker neki taki institucionalni teatri bojo ves čas obstajali, ne? Ampak neke take marginalne forme, kot je impro, a pa ne vem, forum teater, pa tako, to pa hitro lahko zamreja, ne? Ne vem, tako kot je bilo z impro ligo, ja, en let je ni bilo, hvala Bogu je šolska impro liga ves čas obstajala, če Šile ne bi bilo, pa vprašanje, če bi zdaj še imeli impro, ne? Mogoče bi se kdo malo tako ukvarjal ljubiteljsko s tem. No, tudi treba povedati, da v Sloveniji, čeprav imamo ta del kar razvit, je publika dost naučena, da bi lahko recimo se tudi preživljal samo, da bi bil improvizator? Ja, če bi z igranjem samim ne, če bi zraven še poučeval improvizacijo, recimo parkrat na teden, večkrat, pa pa mogoče, da bi lahko prišel nekako na to, pa ne vem, mogoče še kakšni razpisi ali pa kaj tazga. Projekti, pa bi se dal, no. Pač mi znotaj igluje, v bistvu se vsi trije tudi z drugimi stvarmi ukvarjamo, ampak ja, vsake tog časa pa prije, da je impro kar tvoja glavna stvar, no. Lično. Tam se kamera ugasila, tako a, da ne. Ja, nadaljujeva. Ja, tudi med stand-up komiki je mnogo improvizatorjev. Seveda, če govorimo o legendah, kot so, mislim, legenda, pa se je še tudi med nami, pižama recimo, ne, pa se tudi preživlja z vsem ostalem. Ne, ja. Ne sam to. Tudi Bohne, recimo, kolega stare, to so sami improvizatori. Če gledaš, kaj dogaja, ma, razen Baltiča so vsi improvizatori. Ja. Ful posod ste prisotni in ta kut je v bistvu najbrž to mogočo. A zdaj obstaja nek tak prostor, kjer se mladi lahko dobivajo, srečujejo in gradijo? Ker pri improvizaciji imate vidi to prednost,
Se pravi, prvo vprašanje, da je to pa pol naprej. Ali obstaja tako prostor? Ne, mislim, da zaenkrat ta prostor malo manjka. Vzgajajo se sicer zelo dobre impro generacije preko šolske impro lige. Oni potem igrajo v dijaškem domu Tabor. Ampak kud je bil vse mečkan drugačen, ker smo imeli tudi vaje tam. No? V bistvu najbolj tak impro prostor, kjer se to razvija, je sigurno zdaj iglu šola, no? Se mi zdi. Ker prvič se te improvizatorji pač nastopajo, sicer v različnih skupinah, tam se srečujejo na vajah, mi imamo pol polet impro šolo, eno tedensko po zim smo imeli in se v bistvu ustvarja kar neka skupnost. Ne? Impro liga samo po sebi je tudi sigurno zelo dobra skupnost, ampak nima pa enega, bom rekel, tazga prostora, kjer bi pa ljudje se skozi srečevali. No? Vse ga tudi iglu šola v bistvu nima. No? Kud je bil res tak, da si imel tam predstave, imel si vaje, šel si kaj spit, si se tam srečil in se družil. No? Tako. Se pravi še prostor za rast, prostor za rast. Da, da. Odlično. Vedno je prostor za rast. Ja. Sploh mi je dvo širi, no. Dok je jaz. Opala. No, no. Da, zdaj se tale spet se začel rediti tale pomlad. V glavnem, ja, improvizacija, gremo naprej. Ena stvar, kakor sva se že parkrat dotekla, te vaje. Uh-huh. Vi imate, mislim, seveda je treba zvaditi, ni da kre zulce priješ na odr pa rečeš, o, dobro, da, da se bomo igrali. Ja, zelo to večina, mislim, ogromno ljudi to meni, pa še zdaljši ni tako. A bi lahko opisal en primer, kako se ogrevate, recimo, ali pa kako ste se ogrevali? Zdaj, ker se že poznate, se narabite tok, ne, se sam dobite živjo, aha, ok, akcija, mm-hmm. Ampak recimo na začetku, kako ste se ogrevali? Ja, to boš prav, mislim, odvisno spet od skupine, ne, če imamo kakšnega gosta, če delamo maestro, pa se tudi ogrevamo. No. Zdaj, mi trije, pač, ko se dobimo skup z glasbenikom, ponovati je naše ogrevanje to bolj, da se vsedemo malo, pogovorimo in tako. Drugač pa je, ogrevanje, kakšne vaje z asociacijami, tudi kakšno fizično ogrevanje, doskrat je fajn, bom rekel mladim improvizatorjem, mislim, malo jih razbrati v tem smislu, ker vsi imamo tremo, ne? Ampak treme se ponavadi lotevamo na dva načina. Ne? So ljudje, kako imajo tremo, so ful živi in vse hoče narediti, so kar tako malo manični. Ne? Te ljudi moš malo pomiriti, kakšne vaje za koncentracijo, kakšne vaje, ki se delajo slow motion, in tako naprej, pa imaš ljudi, ki se pa zaprejo, ne? Te pa moraš odpreti in to je, pa pa sigurno prijo kakšne vaje iz asociacij upoštev. Bi lahko na hitro opisal eno vajo iz asociacij, ker vem, da jih je plejada, sam eno si izbere random, kjera ti je sedma najljubša. Recimo ena taka čist lušna mi je, ki bi so vaje za asociacije, hkrati pa za povezavo, recimo jaz si zamislim eno besedo, rečem ena, ti si zamisliš eno besedo. Rečem zelena. Rečeš dve in zdaj bova rekla en, dva, tri in bova oba naenkrat rekla vsak svojo besedo. Okay? Dejva probati. En, dva, tri, zelena. Avto. Zelena, avto. In zdaj najna naloga je, da probava najdeti čim hitrej neko skupno besedo. To se pravi, ko bova rekla en, dva, tri, da bova rekla isto besedo. To pa delava tako, da ti si rekel zelena, jaz sem rekel avto, oba pomisliva, aha, kaj bi bilo tle vmes. Kaj bi bilo med zelenim pa med avtom. In ko imam jaz eno besedo, recimo rečem ena, ko imaš ti svoje, rečeš dve in bova spet rekla en, dva, tri in probava, da vidiva, če sva kje bliži prišla. Čakaj, naštekam čist dobro. Ena, dve, ko? Ok, to se pravi. Imaš zeleno pa avto, ja. Zamisli si eno besedo, ki bi te asocirala in na zeleno in na avto. Ok. Imaš? Imaš. Ok, in zdaj bova rekla en, dva, tri in bova vsak redu, ko svoje okay. Recijo. En, dva, tri, bencin. Ok, jaz mislim Ferrari, ampak... Ferrari, ok, super. Ne? Evo, imamo bencin, Ferrari. Kaj bi bilo tle vmes? Probi si zamisliti. Ok. Jaz sem si tudi zamislil. En, dva, tri, motor. Mašina. Evo, motor, mašina vas pa že skoraj blizu. Pa isto. Tako, tako. Aha, ampak to pol, a to je umejojoče ali je sam pač zato, da... Mislim, je cilj, da priješ na skupno točko? Cilj je, da priješ na skupno točko, da oba rečeva isto besedo. Aha. Zunani. Ampak, valjda, sam cilj vaje, mislim tak. Proces je underline važen, ne? Procesa je pa seveda ta proces. Malo razmišljanja. Vedno rečem improvizatorjem, včasih začnemo s to vajo, pa so malo male frustracije, ker probajo najti to skupno besedo in ful razmišljajo preveč. Pa vam rečem, ok, zdaj pa imate eno minuto, probajte najti čim več asociacij. Bilo tako pravi, kako če v petih minutah nismo najdeli niti ene. Pa kar nekaj začnejo najdeti skupne besede. Ne?
Valjda, zgodi se to, da prvič njihov tempo se pojača, ne, kar pomeni, da več poskusov, več imaš možnosti, seveda, da boš zadev. Ne. Drugo pa je, da začnejo manj razmišljati. Ne. Ker improvizacija v bistvu sama po sebi, ko priješ na odr, mora biti naravna, ne, taka, ki ne boš preveč razmišljal. Ne. Ali pa če boš že razmišljal, boš razmišljal zelo hiter, ker če boš razmišljal za vsako stvar počas, potem bo publika prehitela. Ne. Publika ravno tako improvizira, kot mi improviziramo, tudi oni si predstavljajo, kam bo šla zgodba, tudi oni si predstavljajo, kaj bo posamezen lik rekel. In če smo mi počasnejši od njih, pol jih bo nehal zanimati. Fajn je, da smo malo hitrejši od njih, pa da rečemo točno to, kar bi rekel tudi oni. To se pravi, da smo očitni, kar se tega tiče. Recimo ena tehnika pri komediji, čeprav da se ne vem, če folk se tega zaveda, je, da publiko kdaj pa spustiš tudi naprej pred sebe. Uh-huh. Da rečeš, ne vem, sem bil na zmenku in potem je bilo nekaj se je zgodilo in jih pustiš pred sabo, uh-huh, in dobiš tle že smeh, ker točno ve, kjer neurodno situacijo se je napjalo, uh-huh, in tudi, če to situacijo pove, se še enkrat smejijo. Uh-huh. In ker je pa pač šale, tako kot prej rekel, so tudi presenečenja, lahko pa obrneš in se ti spet smejijo. Tako da v bistvu tako generiraš smeh, da jih daj pred sabo stiš. Ja, super. Če jih imaš pa za sabo skos, je pa pol jih dolgce trata. Okay, se bom zapisal. Ja, bova dala v zapiske, doktor, bova dala v zapiske. Pri teh vajah so bila tudi prej. Mi, komiki, se probamo snemati, če se da vsaj telefon daš v žep ali pa, uh-huh, na mizico, stolče, karkoli je tam priročnega na odru, in potem pogledamo, kaj smo naredili dobro, kdaj je slabo, kdaj smo, kak step on the joke, kdaj smo pač prehit začeli govoriti, ne, namesto, uh-huh, da bi pustili publik smeh, uh-huh, do konca, da pač se bohoti, aha, tako kot tam nečeš, ne, ali viš, ne? Bahati. In kdaj, ne? Kdaj imamo pa tudi kamerce? A vi se tudi snemate na vajah? Ne. Nisem tudi videl te prakse, da bi se improvizatorji kaj snemali prav naokol. Čeprav v resnic ne bi bilo slabo. No? Vsaj kdaj, pa ne zato. Pač improvizacija ni tako zelo igra detajlov, kot je recimo pri stand-up komedija. Ne? Ker pri stand-up komediji ti včasih, ne vem, kako pejsaš neko foro ali pa ne vem, koliko časa boš zdaj počakal med enim delom pa pol punchline-om, ti lahko marsikaj naredi. Ja. Pri improvizaciji pač tega ne moreš trenirati, ker nikoli ne veš, kaj bo se naprej zgodil. Hvala, imam še. Bi pa bilo dobro predvsem v smislu gledaliških tehnik, ne? Da pokažeš lahko igralcu, lej, takole si postavlja na odru, dostkrat kažeš hrbet, tiši si, kakor drugi, česar se včasih ljudje niti ne zavedamo, ne? Koliko glasno govorimo. Ne? In ker pač pri improvizaciji delamo brez mikrofonov, je lahko hiter razlika med dvema igralcama. Ne? Pa se tist, kaj tiši, sploh ne zaveda, da toliko tiše govori. Ne? Tako da ja, kar se tiče same vsebine, pa težko, da bi nam to karkoli pomaga. Mislim, vse, besede, ne, niso samo besede, tudi gestikulacija, tempo, vse kako govoriš. Mm. In mi se s komiki kdaj pogovarjamo, sploh tih, ki so na začetku, ki so še bolj navdušeni nad komedijo, ki se prav pazi, ne, kdaj mikrofon daješ stran. Uh-huh. Recimo tudi, ko jaz sem imel to, ti, ki na začetku, ki poveš šalo, in ne, se ne smijo in potem imaš nek brezvezen tik, je grdo. So odmikaš stran od publike, uh-huh, ne greš proti robu odra, ampak se tam od zadje odmikaš, ja, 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 bežiš dol iz luči, ješ, ko misliš, da si zamahnil, si naredil to. Ne? In uh-huh, v bistvu so koristne te, za analizo samo. Ne? Uh-huh. Za analizo samo. Ja, mi probamo to doskrat v bistvu sprodže naresta, ne, na vajah. Mislim, ko zaznaš, bom rekel, neko napako pri improvizatorju ali pa neko hibo, ne, da v bistvu probamo preko vaj omejiti mišice, pa trenirati samo eno mišico. Ne. To se pravi, aha, improvizatorji mi ves čas ohajajo nazaj, kakšno vajo si lahko zmislim, kjer jim ne, ja, kjer, a veš, lih tega se probamo izogniti, ne, da jim ne rečem, ej, zdaj bo tle imaš zdaj prvite noge, ne, ampak a si lahko zmislim vajo, kjer jih bomo v bistvu na nezaveden način prisilil, da bojo morali skozi naprej. Ne. No, na vsak samoglasnik moraš stopiti tam od spredi na eno, ja, točko. Ja, ali pa ne vem, lej, tle je miza, na tej mizi imaš pijača, preden, ne vem, je pijača, ne,
pred vsako repliko moraš spiti kao en kozarček pijače. Ne? Kar pomeni, da bojo vse čas vezani na to mizo. Ne? A, pa jih rineš naprej. Ne? Pomembna, ne? In gre v bistvu že sami od sebe tja naprej in se počas možgani in telo navadijo tega. No? Pa se to, koliko pomembno je, ne, da se sprostiš pred folkom. A si, zdaj, ko si v odrasli karieri, trema je vedno prisotna, ampak jo znamo izkoristiti, ker ti daje tudi čus energije, ja. Veš, ta adrenalin je v bistvu. Ne? A si te kdaj zgodil, da si pa vse en zamrznil oziroma karkoli si ima težavo na svojih začetkih? Redko. No. Mislim, da sem bil vedno kar dober, kar se tiče tega, da sem točno to, kar si rekel, ne, da sem to tremo v bistvu presnovil v neko energijo. Ne. Bolj sem je mogoče v tremo, improvizacija zelo redko. No. Mogoče, kadar smo igrali v kakšni mešani zasedbi, v smislu, da je bilo več ljudi iz različnih teatrov, pa da je bila to ogromna zasedba. Ne. Pa niti ni mogoče trema, ampak mami grejo taka predstave na živce, ker imaš 10-12 improvizatorjev na odru, veš, da bo vsak dobil ene par sekund in imel v bistvu tako, maja, mogoče bom najboljši naredil za predstavo, da se potegnem nazaj, pa delam čim manj. Česar se ljudje včasih pri takih zadevah ne zavedajo. V bistvu ustvariš eno sliko, ki je pa slika vseh 12 ljudi, ne zdaj 12 različnih slik, ampak ena. Ne. To, bolj me v tremo mogoče spravljajo kakšne druge stvari, ne vem. Včasih povezovanje, vem pa, da ne vem, največjo tremo po mojo življenju sem imel, ker sem moral enkrat brati eno pismo študentov, ki je umrl en profesor na FDV na žalni slovesnosti. To mi je bilo pa tako najbolj grozen. Pa čeprav, tudi če bi se zmotil, ne, noben ne zameril. Ampak, da, take stvari. No, vse tudi to smislo nadaljevati v tem, kako premaguješ tremo, ampak če ti eno umre, ne, pa boš brat za njim, to ni glih, ne, to ni glih, ampak kde gremo naprej, gremo naprej. Perfekt. Gremo naprej, ja. Se pravi, ok, ta povezovanje. Povezuješ tudi druge dogodke, poleg seveda impro predstav. Koliko se mora zdaj ti pripraviti na njih, ali si že toliko soveren za leti in leti, desetleti izkušen? Vse kar pripravljam na te dogodke. Odvisno je zdaj, da moram si tekst sam napisati ali ne. Če se ga napišem sam, je ponavadi narejen na nek tak malo bolj duhovit način. Če je tekst napisan vnaprej, pa sigurno je fajn prebrati ene parkrat na glas te stvari. Moram priznati, da nisem najboljši bralec, zato pol rajš večkrat preberem stvari, kakor premalkrat. Odlično. Prek si rekel, da ti grejo te veliki ansambli, ne na živce, ampak da je malo, ne, pač ni tukaj prijetno nastopati kot v ožjih skupinah. A ste imeli recimo kako long form predstava? Zadnj z Urško sva se pogovarjala v te short formih, ne, kakor so tekmovalne bolj discipline. A ste imeli kako long form predstavo, pa da si bil recimo sam ali pa sam dvoje do leta ali pa trio, da ste bili? Ja. Ogromno v bistvu tega, ja. Ja, iglu, kakor delamo v bistvu večinoma ali long forme ali pa ena taka mesna forma. Long form je pač res celo večer, zgodba, ki jo narediš v eni uri, ne, to se pravi od začetka do konca. Pa neke te umestne forme so pa take, da v bistvu nimaš igr, disciplin, ampak v bistvu proste prizore, ne, ki pa se lahko povezuje med sabo ali pa se ne. Pa imaš vmes pauzo ali pa je nimaš, sam ni to ena cela zgodba. Ne. To je v bistvu največ, kad delamo. No. In v troje, zadnje cajte, oziroma zdaj spomlad, smo naredili celo en sklop, ki mu rečemo iglu duo, kjer pa v bistvu eden od nas režira ostale dva, pa ostale dva igrata nek long form. No, tako. Solo predstave celo večerne pa še nisem delal. Morda, ideja. To do list. Mogoče. Se bova videla čez 2 leti, pa bo že posotila. Pa bo že, ja. Bomo pol ustavili noter. Ja, tudi solo predstavo sem delal, lahko že zdaj posnam. The best. Ta storytelling so prej si malo že dotakla. Tole me pa vprašal kukušar. Mislim, sem ga prosil, če ima kako vprašanje zate. In je rekel, da te moram nujno vprašati, kolikrat so narobe napisali tvoj priimek. Sem mislil, da bo kot mladi na debutni improvizator imel kakšno impro vprašanje, ampak mislim, da so ga večkrat narobe napisali, kolikor pravilno, no? Tako bom rekel. Kako je to možno? Ne vem, mogoče je, tako razmišljal sem, mogoče je malo težko izgovoriti ta mil č, ne? Se mi zdi, da kar radi rinemo pa še en
samoglasni. Miličinski se mi zdi, da je po. Mislim, da mogoče tudi Marko Milič kriv, ki je tako. Ja, čakaj. Zelo popularen. A si užlahti ti s Franom Miličinski tam kaj? Ja, sem. Ja. Fran je bil pradedek, Frane je bil pa dedek. Odlično, stari. Kar je hecen, ker me doskrat ljudje in pol popravim seveda svoj priimek. Včasih popravim, včasih ne, odvisen. A mi je zelo pomembno, ali ne, pri frizerju, če mi bo napisal na listek za bone, bom pač pustil, ne. Ampak doskrat pa popravim, rečem Milčinski in pa rečem, a, pol niste nič v sorodu s tistim Miličinskim. Be, tako, aha, ja, dobro. Pač. Evo, tukaj imam. Ne, kaj ne rečem. Imava pa še drugo vprašanje. Uh-huh. In, sicer je pa Jan David Klenak sprašuje, uh-huh, če si še kaj aktivno v Kamniku. Ne, čist nič. Čist nič. Ne. No, deva ta vprašanje se bode malo razčleniti. Kamnik ima kotlovnico, pa cel kulturni center. Da. In kaj si vse počel tam? Malo se pohvali. V Domu kulture Kamnik sem bil v bistvu programski vodja, po moje ne 5 let ali kaj tazga. Na povabilo Gorana Završnika, ki je itak tam kulturna bvana in ga vsi v Kamniku poznajo. Kotlovnica je tudi potem, mislim, da v tem času šla pod kulturno društvo Pridmožic. Mi smo bili v bistvu društvo, ki je imel upravljanju to, ta kulturni dom in potem je v bistvu Kotlovnica nekako na pol samostojna enota začela spet malo delovati, malo boljš. Tudi Rokosec je tam pol? Rokosec je tam ta glaven, ja. V bistvu nekako pod njegovim vodstvom. Pa Kamfest smo tudi delali, no? Kulturno društvo Pridmožic, oziroma ga KDPM ga itak še dela, tam sem pa večinoma pol skrbil za PR, pa izvedbo večinoma otroškega odra, tako nekako. Odlično, no vidiš, pa je Jan David zdaj zvedel. Sej, hvala tudi, za vprašanje, tudi Jan. Tudi prej že vedel. Kamenčan zvesti in ponosni. In organizira stand-up večera open mic-e. A res? Jo, no, v Klovnc, tako da je super. Pridite kdaj pogledat, probam biti smešni, kdaj rata, kdaj sem pa jaz. Plus vemo, da ne bo požara, kaj je Jan tam. O, se poznate, to odlično. Zdaj gremo pa še na hit do Valiču. Uh-huh. Sa punce brata, ne? Sle blis nekje. Tam si sodeloval pa kot scenarist, če sem prav zasledil. Vse punce mojega brata na Vojotu, oziroma zdaj mislim, da prva sezona služi na Pop TV. Ja, Vid pa Domen se si nekako zamislil na to serijo. Tam dost neki zgodni fazi sta povabila še par ljudi k sodelovanju. Jaz sem ostal, ne vem, kaj je bilo z ostalimi. Čaka, mrš ne gleda ravno. Mrš je tudi zraven, ampak ne kot scenarist. Je bil pa tudi nekaj časa mesec zelo v te neki, kaj pa vem, možganskem trustu te serije. Ne vem točno, kako je to bilo. V glavnem ona dva sta pol kar nekako na lastno pest sfinancirala zorganizirala snemanje pilota, pri katerem sem tudi mečkom pomagal, oziroma sem pač pisal skup scenarij. In potem sta seveda dobila to serijo na Vojo in zdaj sodelujem še vedno kot scenarist. No. Zdaj delamo na tretji sezoni, to se pravi Domen, Vid, Urška Mlakar, ki je scenaristka tudi v Svežilne fronte, pa jaz. Odlično. In kaka ti je izkušnja, pa to vsak za sebe pišete, pa se pol dopolnjujete, ali skupaj postavite, pa pol razpisate, kako poteka proces pisanja, recimo? Velik stvari namaštamo skupaj, ogromen enih Zoom sestankov, predvsem struktura posameznih epizod, kaj bi se zgodili s posameznimi liki, kakšni so te liki. Pa, ko začnemo pisati, piše vsak za svoje mečken prizore, pa se spet dobimo, pa pregovorimo, kjere stvari so ok, kjere ne, kjere se popravi. Tako, v bistvu gre ogromen, bom rekel, enega kolektivnega razmisleka za to serijo. No? Tako da smo pol kar samozavisni, kar se tega tiče, ko nekdo bere, je to ok, tako, ma ja, mi smo v tem razmišljali 2 uri, verjetno je nekaj na tem, tako. Mislim, da je ratala ena taka lušna serija, ki pa tudi očitno ljudi zanima, no? Ker je kar gledana. To je zmer dobro. A si kaj občutek schizofrenosti dobil, kakor s temi liki v glavi žviš, ko bi kaj rekel, pa kako? Ne, niti ne. Je pa res, da mi je kakšne like lažje pisati, kakor druge. Mš je najbolj naraven, ker je v bistvu bolj manj on. A ne? Ja, druge pa tudi. Mogoče je najtežje to predvsem razmišljati, kakšen je bil ta lik v eni epizodi, pa pol kaj mora v drugi doseči, pa tako. No.
Ne, mislim pa, da nikoli ne pišem tako intenzivno, da bi noter padel te like, ampak vedno gledamo do zunaj, kako nastajajo, pač kako se rišejo pred mano. No in sva spet pri storytellingu. Se pravi, vse izkušnje, kot si jih do zdaj nabral, so ti prišle enkrat prav. Ja, končno. Končno. In še zdaj sem pisatelj, ne, odkar je bilo omenjeno v te vdaji. Tako da... Ja, pisatelj, to... Ja. Kratke zgodbe začneva ali bova kar direkt knjiga? Moja kar en romanček treba izdati. Ne? Zakaj bi neki kratke zgodbe se tako za... Ma dobro so zavajo, veš, ker namreš, to je isto, kot da bi šel na prvič na vodr, pa rekel, zdaj pa jaz en long form upiču, na boš, ne? Ena tri minutke za začetk, pa je ne stokrat ponoviš, pa imaš eno knjigo kratkih zgodb. To je res. Mah, ne vem, le. Jaz bom začel pisati, bom pa videl. Če bo konc, bo konc, če ne bo konc, bo pa pač roman, tako je. To je odlično, odlično, to mi zelo všeč. Tukaj še ena razlika pri improvizatorjih, vi si več... improvizatori vs. stand-up komiki, mi načeloma pripravljamo saj neke ideje, material, nekateri pišemo, nekateri pač sam na odru probavajo, ampak ki ratuje bolj malo v Sloveniji. Uh-huh. Vi imate pa svobodo, ker je, tudi, recimo, če ne uspe, je to del procesa in je v redu. Mi se pa sekiramo. Tudi mi se sekiramo. A se tudi? Ja, in to grozen. Mislim, tako hece, no, glede na to, koliko je to neka forma, ki ti v bistvu dopušča failanje in mi to vse čas podarjamo tudi na tečaju. Lejte, failanje je the best, z njega se nekaj naučimo, tudi publika vidi, kako smo ranljivi, dosegljivi in tako naprej. Ne. Ampak pa, del, ko se s tem ukvarjaš, bolj, ko si profič, bolj te nek tak slaba predstava malo dal nek downer, pa analiziraš, zakaj gre. Ampak ja, enostavno včasih imaš slab dan, pa se zgodi, da kakšne stvari ne stečejo. No, a je to mora biti prekletstvo izkušenj. Na začetku niti ne veš, da si bil slab, pa, ja. Ker si pa dober, pa veš, da si bil slab. Pa čeprav si bil sam 10% pod nekim svojim normalnim pragom. Zelo verjetno, ja, zelo verjetno. Predvsem se mi zdi pri improvizaciji, ne, bom rekel kvaliteti improvizacije, to pomembno, da tudi če imaš slabo predstavo, da je to še vedno v redu predstava. Ne. Bolj kakor to, da imaš zdaj eno res odlično, pa eno totalno zanač. Ne. Ampak če znaš nek ta nivo vse čas držati, pa bo tudi publika se rada vračala. No? Takoj, ko imaš eno res orang slabo predstavo, pa hitro vidiš, da ljudje malo težji pridejo. No? Ker, ne vem, doskrat se zgodi, da je nekdo, ja, zdaj bom pa pripelo 4 prijatelje. Ne? Zdaj, prvič so te 4 prijatelje prišli na impro in so videli slabo predstavo. Ne? A bojo še kdaj prišli? Ja, zelo verjetno ne. Ne? Zlasti, ker se mi zdi, da impro se še vedno zelo povezuje s tem, da je pač impro kot forma, ne glede na to, kdo igra, je to impro. Ne? Ampak valjda, impro je zelo različen, kvaliteten že, kar se tiče različnih skupin, ki delujejo, ne? Včasih pa tudi znotraj skupine. Ne? Pač ena predstava bo boljša, druga pa malo slabša. Pri teh ameriških stand-up komikih je neko pravilo, da s profesionalci tudi, kukor, pač to, ki si imeno, dobra predstava, slaba predstava, ne? Da se te robovi se pol nekako združijo in da si znotraj nezga ranga, da je pač zmer gre ljudje nasmejani in srečni iz tvoje predstave in se zato tudi seveda vračajo. Yeah. Pri nas se doskrat dogaja, da moraš ponavljati material, zato ker pač ta pacing pa vse to, moraš probati na različnih publikah. In ker imamo po Sloveniji pač omejen prostor in je dokaj malo odru za probavati, se zgodi, da kdaj moraš isto foro probati, mislim, iste šale, ne, ki si jih pisal pač kukor kol cajta, probavati na praktično isti publik. To se prvo recimo ne more zgoditi, ker je vedno nekaj novega, vedno je sveže. Ja. Ja, v bistvu mi probamo razbiti že te raznolikost predstav z različnimi formami. Ne? Tako da... Skoraj nikoli ne igramo iste forme dvakrat zapored, ampak mogoče eno formo odigramo v letu, v eni sezoni dvakrat. Ne? Zdaj, kar se tiče teme, pa ja, itak vedno drugačno. Tako da tle imamo, kar se tiče tega, malo prednosti. No? A ste se kdaj ujovali, pa oziroma, če ste v skupini kdaj ugotovili, da poporabljate vedno eno in isto zgodbo, da se ti pa struktura zgodbe tokrat ponavlja, da se jo že nasitiš? Par je šel na zmenek, potem se nekaj zgodi in karkol, pač karikiram svoj. Ja. Ha, pa vem. Zdi se mi, da se večkrat ponavljajo kakšni liki. No. Tako se mi zdi, da improvizatorji enostavno ratamo sigurni v enih likih, pa je v enih drugih malo manj. In pol doskrat, ne vem, ko igraš enega starejšega gospoda, igraš v bistvu bolj manj isti lik. No. To se mi zdi, da je bolj past, kakor bo, da bo ista zgodba. No. Tako, ker imamo se mi zdi pa tudi ta občutek neke, te samocenzure, da celo
če si nekaj grob, da je bila podobna tema na vaji izpostavljena, ne, boš v vsakem primeru probo iti nekam drgam, ne, ker nikoli ne bo neka napolna študirana stvar boljša, kot kar res iskreno improvizirana stvar. Če priješ na improvizacijo, želiš improvizacijo in the moment. Yes, yes. Odlično. A sva še kaj pozabila? Ure 15, vem, da imaš sestanke naprej. Ja, tale vidiš. Kva pa? Je nič. Iščem založnika ne, za mojo prvo knjigo, ki jo bo napisal. Urednika že ima, to nisem jaz seveda, ampak so to kolegi iz Igluja. Ja, pa Rok Bohinc. Nega proste, no, če rabite, če karkoli on je zanesljiv človek. Pa za stoj naredi, ali pa za dva kofeta. Pa zihr bo naredil to, kar je obljubil. Ne. Ne bo prijeti s tem predloga, ker je odličen komik in pisatelj in tudi improvizator in vse. Fejšlok. Komik tako, ampak je pa dober šlok, no, to pa je tudi to nekaj šteje. Ja, odlično. Kitaro sva prej malo umenila. A to še kaj igraš zdaj? Bolj malo šprudlam doma, tako. Na predstavah pa ne več. Neč posebenega. Ja, če je kakšna sila. No. Včasih, ko grebam na kakšno gostovanje, pa vzamem sabo kitaro. Tako, en tak glasbeni impro mi je zmer kar zabaven delati. Tu se mi zdi, da publika se dobro odziva na to. Ni pa toliko težko, kot razgleda. No. Pa navati tako, kako vam je pa to vrata? Ja. Pač vrata. Tako, vratuje. Ne, glih se začenem ukvarjati z glasbeno komedijo tudi, malo probavam, ene stvari ratujejo, večina ne, ampak vse je to del procesa. Ampak bova off the record kaj še rekla o temu, ker pač so sestanki, tako da juž Juš Milčinski, najlepša hvala, da si bil danes z nami, pa se vidimo. Srečno. Hvala za povabilo. Lep dan.